Živijo, jaz sem Peter. Jaz sem pa Luka. In danes me je Luka povabil v njegove konce. Oziroma Peter se je sam povabil, pa je vzel lokalnega vodnika, da greva na hrib, ki se mi sanja nekje je. Toliko vodnikov, ne? Midva bo probala srečo, pa ne bova plačala. Zdaj bo lokalni vodnik bo povedal več o turi. Skratka, midva sva štartala iz Podgorja, to je najbolj po moje popularna vas, izhodišče za Slavnik. Podgorje? Tako da midva pa ne greva na Slavnik, ampak greva kle v smeri Kojnika, kar je, če gledaš, če imaš na levi strani Slavnik, bo to na desni strani. Sam naravnost za nosom, pa pred ritjo. V glavnem gre en krog, pa bo verjetno šla čisto do hrvaške meje, pa pol nazaj. Videti je ful lepo, no. Tako da, jaz mislim, da bo lušten. Ja, jaz se veselim, ker sem zdaj kle blizu doma in ne rabim kaj novega zvedeti. Dobro, da imamo Perota, da te malo brcni vli. Kot izkušen markacist je videl tole pot. Po 15 minutah hoje se prišel od tega razpotja, kjer se najna krožna pot začne. Tole so pa vrhovi, ki jih bojo danes obdelala. Ja, pa je valjda, saj dolnovod gre tam tudi po vrhu. Čisto po vrhu, ja. In gor je pašnik, pol je pa to tono. Ja. Pač ful dober. Cesta se je končala, pa so na pešpotki. Z Lukatom se tako v naravi že kar nekaj cajta nisva družila, a so vse. Ne, saj so vse na Triglavskih jezerih. Ja, Triglavske jezera. Ampak tam niso bila tako zgovorna tle. Ja, imam zdaj na domačih tleh in ful govori, tako da se oproščam, ker nimam toliko časa snimati. Predvsem je to, ker vem, da ni tako dolga tura. Sva pa zdajle na najstrmejšem delu današnje ture. Luka ima še nekaj za povedati. Ne, sem hotel jih Perotu povedati, me čaka Indi in smo se zadnjič šli čemaš nabirati. Sem rekel, daj poglej čez okno, koliko je lepa barva listov, ne? Ja. Pa je rekel, sem to že zadnjič videl, ali lani ali kdaj pač. In sploh nisem vedel, kako bi mu razložil, oziroma saj jaz imam pogled in vrhove in poti, kar je to vse naravno, se sploh ne morem naveličati, ker nikoli ni ista barva, ali pa skozi tako lepa naravna zelena, recimo, če smo v tem primeru, da, ja, meni je to res lepo. Luka ima čas take bolj globoke, ampak se popolnoma strinjam. Počas prihaja ven iz gozda. Evo, tlele so pa že prvi razgledi. Da vidimo. Zdaj pa domačin Luka nam povedal. Evo, Koper, Tinjan, tamle cer kot sta. Tisle pa pol Trst. Trst, zadnji, še pred njim je Socerb. Tako da... Lepo. Tamle bi rekel, da je, pa moje, da tale radijska, ali je že bolj levo. Kaj tamle je Slavnik? Bo malo višji videla. Se lepa pot, ja. Mene preseneča, kako je nekdo uredil. A je še lepši razgled? Ne, manj ga je po eni strani. Sam Slavnik, pa proti izhodišču se vidi. Pa kaj je? Krnsko Pogorje po mojem zadnje, ja. Ali Triglav je po mojem tisto. Zdaj prihaja pa na ta prvi vrh. Bo videla, kaj je za ene. Midva sva na Kojniku. Zdaj pa super na tej turi je, ker lahko krajše krogi tu delava, ne. Zdaj bi šla lahko tudi desno, pa bi ful skrajšala krog, ampak midva greva še precej naravnost, pa pol okolo, ne. To mi je drugače Luka povedal, kaj domačin tle. Bučke vložil. Drugače, če ste gledali en
ne vem koliko časa, že kar nekaj časa nazaj, iz Žabnika na Slavnik, ki smo hodila, 2 leti nazaj. je pa to dejansko tale pogorje na najni levi trenutno. Aha. Tako da mi bomo zdaj posnela. usporedno hodva praktično. Bomo malo posneli to, samo da pridejo še na malo lepši razgled. Sva našla ta razgled, ne? Tam gor so se sprehajali. Ne? Tamle Žabnik je lih, tam kad dol zavije zadnji, no bolj pa tole čez. Tamle so pa- vrata. Pa tle je ful lepa dolinca spod, ne? Pa zadnje je pa Vremščica. Ne, Snežnik je tisto zadnje. ne? Snežnik, Ke je bil, Vremščica je bolj takole, Ja. levo. Snežnik je še presenetljivo bel. Imamo drugače lep razgled. Jaz nisem glih nek ful ljubitelj trakov, ampak sem dobil trak od, zdaj sem malo oba, od Snowmonkeyja sem dobil 3 trakove. Sem enega Lukatu podaril, ker je ljubitelj trakov. Meni je pa ful všeč, ker je tanek in jaz ga zmeri potestiram, da piham skozi in ne gre zrak skozi, oziroma gre zelo malo. Tako da meni je kul. Ga bom pa zdaj potestiral, pa povem na koncu. Vsega bom tudi jaz enkrat, ampak ko bo mraz. Gledava je tule naravno spod. Ali so Italijani kaj kopali? Jaz sem pač hodil tja not, pač greš toliko, da je čist temno, naprej in nazaj ne vidiš, a ne. Zanima, kako to pripelje. Midva kar naravnost, ena pot pa prečka. Je dejansko, to je zdaj Slovenija, kle ta ovink, je pa Hrvaška. Ja, si tudi pol bo do Hrvaške prišla. Zdaj bo pa zgleda temu zidu sledila kar kale gor. Midva glih o narcisah govoriva, da jih še ni in evo jo. Sicer prva narcisa ne prinese pomladi. Ja, vseeno. je pa tle še ena, ki Ja. pa še bo. Aha, ja, malo se Telešček pa že ima. Ki je konec aprila zdaj. Tudi lanski sem en tak cajt, oziroma kakšne pol meseca kasneje sem bil na Slavniku in je bilo kar precej narcis. Tako da niso narcise samo na Golici, ampak tudi tlele na Primorskem, Kraškem, kva je to, tudi malo mogoče Istre, nekje na robu Istre so tudi, ne? Pa Čičerija, vse je tle. Evo ga. Bravo, Luka. Skoraj na 900 metrih sva. Dele pa še lepši razgled. Daj, Luka, povej, kaj tamle vidimo. Evo ga. Slavnik. Pol je proti, kaj je pot, kje so štartala? Podgorje. Podgorje, ja. Vedva oba, da je neki pot, pa ne ve, kva že. Pol je Koper. Koper, Luka. pa potem Istra, ne. Ja, Tukaj to je- spodaj je Istrski rob, pa železnica tle obrača, ne, tukaj spodaj. To je pa že na Hrvaško, po mojem se to v daljavi že more biti, ali še ne? Po moje, ja, Ja, tam ne bi znal biti. Skoraj Ja, mogo saj. no, v glavnem to je že skoraj cel krog, Piha pa drugače. Snežnik je. Snežnik, tole smo evo rekli, a ne. To je to pogorje, ki sva hodila. Ja. A ne. Čez do Slavnika, pa moje bo to lih neki podoben pohod danes. Luka pa tle čežvi, tako nekje, ali pa malo bolj kje dol, ne? Ne, po moje prvo je naravnost takole čez. Ja, tle čez. Kjeri vasici že? Gradišče pri Metriji. Ja. Ni šale. Če se boste kdaj tam potepali, vprašajte za Lukata. Ja, ne mi trobati, če bom lih spal. Nova obzorja se odpirajo. No, poba z Lukatom tale
sprehod spominja malo na Bosno, samo da je tam vse še veliko bolj prostrano, pa je 1000 metrov višje. Te planotaste, oziroma te taki kucli. Ja, meni je to zanimivo, ker me zmeri me ful zanima, kaj je za ovinkom. In to je lih taka ena pot zdaj, kamkoli verjetno ni konca. Ker pač misliš, da si na vrh, priješ na vrh, pa imaš pač novo. Naslednji vrh. Ste videli tega konička? Zanimive skale. Tlele pa po mojih izračunih zmajček. Zmav domišljije, res je. Evo, ušesa, zadnji krila, spredi roke in noge, sedi. Ja, pa gleda proti vrhu. Kaj praviš? Naprej je Hrvaška. A ste rekli, da bi šla na to žbevnico? Ja, čeprav ni uro pa pol. Ne vem, v glavnem grejo, tukaj je bil prvi plan, mojem, da tukaj zavijajo dol, pa Punstra nazaj. Boste rekli, grejo še na en vrh, ki je 950 visok. Nekaj še gremo. Pa jo. Dele sem malo pogledala, jaz sem gledal špičasti vrh, pa ta žbevnica je pa 1000 visoka. 1014? Ja. Tako da mogoče pa skočil na en hrvaški tisočak. Je pa prav zanimivo, ker bi človek mislil, pride iz celine, iz Borovnice, sem, da bo tle toplej. Pa ni. Ko sem šel doma, je bilo v Borovnici 20 stopinj, ko sem prišel semle v Kozino, je bilo 16, tle gor pa še pihlja, oziroma kar piha. Tako da po mojem se vam ne splača letos na morje hoditi. Ja, brez veze. Pejte raj, kele malo v Pelku pogledat, pa v Bistro, grad. Tukaj Ja, pa na Rakitno bi šel lahko. Pa v Trento tudi ni treba hoditi, ko bom jaz tam. Preč gneče. Tole je pa zdaj ta zadnjo razpotje pred mejo. In tukaj bi videl v bistvu desno zavila, grejo pa še naravnost. Luka, kako bi zaenkrat ocenil pot? Se ugotovila, da table so verjetno obalno planinsko društvo OPD skrbi za tole pot. Pa jaz bi rekel, meni je super. Hvala lepa. Meni se zdi pot nezahtevna, pa meni je to kar lepo videti, nove razglede, tako da čeprav sem iz une strani že vse to gledal, ampak mi je ful lepo iz te strani in una stran gledati. Tako da pot je, jaz celo razmišljam, ne vem, če ni tole kar malo tudi za s kolesom se voziti. Tudi sigurno. Pač prav cela trasa, cela trenutno ne vem kako tam gor prijaš, ampak edina stvar, če greste z majhnimi otroci, je meni, kje bomo imeli malco, kje bomo pili kao na nekem vrhu, Ki so skozi vrhovi. skozi vrhovi, pa ni nekega ful vrha, tako da, ja. Bo videla, če je ta, kaj je Žabnik? Žbevnica. Žbevnica, Žabnik, ne vem, kje sem to zdaj našel, na Žbevnici. V glavnem, ful, res lepo je tukaj, itak skozi so razgledi. Ampak mora biti pa polet, mora biti pa tlele kar divje vroče. Pozimi pa mora tudi luštno biti, ko burja piha. Se prišel pogledati, kaj je tole, ki izgleda kot neke sledi. Mojem, da se tlele z motorji gor vozijo. Boš že tako?
Ker 4 minute kilometer, 10 km pa sam veš, da ni tako. Ja, mislim, moraš kar. Tam parlovati. Pa on kaj kar vsem dec. Spet so padla ena dobato, medtem pa prihajava proti prvemu vrhu. Kaj že špi? A ja, misliš, da ne vem, kaj je neki Špica ali kaj, nekaj takega. A misliš, da je šele prvi to? Ja, oba so zdaj naenkrat rekla, nima nalepk s sabo, zdaj nalimati. Za Prešič. Evo, špičasti vrh, Koliko je 900? 9, 5, 7. Za tisočaka bo treba še kaj goriti. Na seje se Tole je pa razumem. pogled na prehojno pot. To najbolj še ni to, ne? Ne, tjale moram. Da je še naslednji. Če prvi razgled ful lep, pa celo ene par stvari prepoznam, bomo počakali še telih 10 minut do tele gor. Ampak so kar precej podaljšala. A pot? Ja, leturo. Evo ga, midva sva na Žbevniku. ni žbevnica. Na Žbevnici, na Žbevniku, no okej, na Žbevnici sva. Ja, 1014, toliko kar, mislim, da je tudi Vremščica, da je toliko. Tole je pa Učka. Tamle je pa še Snežnik. Kdo pa si mislil, sem celo nalepkico najdel. Da se malo na Hrvaškem reklamo dela. Malo sem pogledala tisto, kar sem prej letel pa posnel. Je bila baje neka ovčja farma, sem mislil narediti. Pa zdaj vse skupaj propada, oziroma skozi propada. Tamle dol je Učka. Tole pa Snežnik. Pogled proti Slavniku, pa nazaj na prehojno pot. Najin selfie z vrha. Ja, malo mi je tako mrzlo, kad je bila res njena na mojem hribu. Prav brije. Tako da malo so posedela zdajle, malo pojedla, da se treba pa nazaj ogreti. Naredimo malo počepov takole. Nič kaj, gremo nazaj. Ja. Ja. Zdaj se bo pa bolj, zdaj so rečemo po desni strani grebena prišla, zdaj bo pa bolj po levi strani hodila. Načrt je tak.
Tlevo pa midva zdaj levo skrenila, pa mislim, da bo tle šla pol. Kaj dol, pa upava, da prideva do avta nazaj. Tale najina pot zavija nazaj gor. Midva sva rekla, gre pa kar tukajle pa proti soncu. Tukaj so pa že skoraj na Golici. Prav si videl, špaler sta nama naštimale. Da prihajava pa po mojem na tisto cesto, ki so že prej gledala iz tiste vrtače ven, da so z avti vozili oziroma z motori. Tule gor je po mojem tudi to isto. Treba pa še levo pogledati, kva je. Kakšen razgled. Ja, tole sem pa videl na fotkah, to so pa, ko se reče že, vrata. Ne, neka vrata so. Lega plezalca. Zdaj pa malo pokaž, kot je to v Paklenici. Evo, takole. Evo ima. Koliko bi ocenil tole? Tole, vsaj 6 plus. Luka se je zaplezal, zdaj pa tle en tak lušten plec pogledati. Zdaj pa še tle gor odplezal eno, Predvsem jaz. Po zemljevidu sodeč bi šla lahko tudi kar po tej potki naprej, pa tle pod grebenom, pa se nekje naprej nazaj priključila, na zastavljeno pot, ampak greva midva kar nazaj gor. Pa smo nazaj na planoti. To bi dobrodošli pri prehodu skozi Kraška vrata. Poglej, koliko dol je šel nazaj. Sva pa ugotovila, da je ura že 6:30, midva so pa še ne 3 ure ali pa 2 uri pa pol od avta. Drugače ne sva strašiti, nisva cel dan hodila, ampak samo tako pozno sva štartala, še v mene 2:30, ne? Ja, Ali da smo, ja. pa res se mi zdi, da imava za vse cajt. Ja, tako da, zdaj sva ugotovila, imava preračunala, da mogoče bo vseeno, bo treba malo stopiti. Lega falota. Sam je lih prav narejena za širino. Ja, Tako da po moje lahko. to je to. Sva pa spet na enem vrhu, pri križu. Tale pa neuničljiv, po mojem. Tam je dole na en cilj, ne. V to smer, mi da gre pa, zaenkrat greva tle, pa videla. Sem se pa prej Lukatu pohvalil, da sem šel par dni nazaj teč petič v 2 letih in ne mogel takoj sprobati, če je to res. Jaz ne vem, če sem 5krat laufal v 5 letih, v 2 letih. Tako da tukaj imamo prostor za izboljšavo. Ja, je kar prostor za napredek. Mogoče ne pa še kdaj primejo, ne, tale tek. Zdaj so pa pod Lipnikom, to je pa pol že tle od desno bi najina prvotna pot prišla, čiste kratka. Za zid je pa 1:20. Glede na to, da imamo do Kolnika tudi 1:40, imamo pol do avta verjetno še 2,5. Ja. Sploh ni veliko več. 5 minut je mimo in midva se na Lipniku. Pogled proti zahodu. Tamle se pa tudi že Koper vidi.
Pa Trst tudi. Prej sva tamle gor hodila. Luka pravi, da je pa tole že Kojnik, ne? Ker tudi no, kaj Slavnik? že? Slavnik, jaz sem zdaj Sabotinu v glav. Slavnik je vedno bližje. Zdaj nam je pa malo poti zmanjkalo. Upam, da lastnika nova našla. Tlele, ko hodva, hodva po robu, potka se nama zdi, da je občasno nekaj videti, načeloma pa po zemljevidu je pa na levi strani pod nama, pod robom ne bi bila pot, tako da to drugič povemo, če je res tam. Improvizirava. Oziroma, pojte sami preveriti. Midva Je pa ta sigurno lepša, kot ona dol. Ja, lepša je, gledajte, takole. Pa tole je zdaj pa res že luksus. Ja, sva rekla, da ne gre več po robu, da nova šla predaleč. Tale primorski gost je prav nekaj najlepšega. Za bližnjice delate. Sva se odločila, da gre kar po robu naprej. Tole pa super trasa za klope nabirati. Zdaj se pa vsem nekam pod rob spuščava, ko prišla v eno pot, ki naj bo na najno začrtano pot pripeljala. Kaj, je tako težko po poti hoditi? Ja. Zdaj se je podločila, greva na Kojnik ali greva dol. Ja, odločitev je padla, Luka me je preglasoval, oziroma saj sva soglasna bila, greva gor, ne. Čez Kojnik, ker ona pot na Kojnik je bila prav lepa. Ja, bo še enkrat, se mogoče pa tudi tatle dol lepa. Ma tudi tale, ki gre zdaj gor, mi deluje zelo lepa. Ja, Ne bi se pa priključila na neko kolesarsko, kar bo zgleda, pa... kot mulatjera. Nekdo celo uporablja, tudi v zadnjih 30 letih. Se drugače nič ne pritožujeva, ker nam je prav super topaj. Zdaj se prišla pa na avtocesto. Tale modra pikca so midva, tiste modre črte so pa načrtovana pot, tako da so glih v sredini. Slediva te li navzgor. To so pa lovci s Kojnika doma. To je pa prav najlepše, ker s takele ceste se veš na tako lepotko. Prav opojno diši. Temu se pa reče otrok cvetja. Ni jih toliko na Golici, ampak ne manjka pa prav dosti. Je pa tudi res, da na Golici nimaš tazga sončnega zahoda. Glede na to, da imam že precej prazno baterijo, pa da naj čas preganja, gre kar po teli poti in bova spustila vrh Kojnika, gre proti avtu. Bo pa kmalu spet na poti, po kateri so se vzpenjala. Nazaj so na markirani poti in glih tam, ker so bili najlepši razgledi proti Kopru. Še malo pa bo pri avtu. Bi se ga pa bolj kot medveda ustrašil. Železniška postaja. Mimogrede, meni prav všeč objekt. Res je lep, ja. Sigurno bo v Avstro-Ogrski še narejen. Počakano je
Priden. Ja, kaj je pa, Luka? Znači, zdaj sva šla kar malo v avto, ker je tema, pa še mrez. Pa še jedla sva. Ja. Drugač pa še ena super turna na skup. Mene Primorska res pozitivno preseneča, tako da prav lepo je bilo. Si vesel, da si prišel v te konce? Ja. Ja, tako sem mogel tako reči, če v Janja gledala video. Ne, dejansko, kaj naredila sva, mislim, da okrog 22 km. 22 km, 1100 višincev. Meni tura res ni bila zahtevna. Mislim, jaz nisem bil utrujen, imam edin zebelj na koncu. Tako da lepi razgledi, tudi dejansko krožna pot, to, kar sva mi malo po svoje hodila, je bila luštna, tudi za kolesarje je. Pa kraj, lahko se krajše naredi, ne, ni treba tako dolge. Čisto z lahkoto. Ja. Lahko dejansko greste tudi, če bi šli sam na Kojnik, pa dol pa na Slavnik, recimo, če bi hotel sem tako 2 vrhova. Res je lušten. Tako, kot si rekel, razgledice od sajta. Pohodno zelo, ful lepa narava. Mogoče celo narcise nisva sem imela, našla, narcise, veliko narcis. Ključavnice. Mogoče ni bilo danes popolno ozračje za razglede. To ne, ampak je bilo pa Sem imela pa na koncu zelo lep sončni zahod. romantičen. Ja. Tako da ne, jaz zelo zadovoljen. Tole sem rekel, trak, da potestiram. Vmes sem ga mogel zamenjati, ker mi je bil prevroč. Zdaj na koncu sem bil pa vesel, da je tak topo. Ja, no super, ja. Pero ni hotel priznati, da bi ga nazaj vzel. Če boste šli na, se pravi na Snowmonkey, s kodo v naravo imate 15% opusta. Tako da veste. Pa tudi za te termoke pa to. To, imamo še kaj? Janjo lepo pozdrava. Ja. Pa to je to za danes, ne? Ja. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, uživajte, koga objemite. Pa en lep dan vam želim. Ja, pa kmalu se vidimo. Čau!